Hello, sem skupaj, ful nenavadno, ker ponavadi tega ne počnem, ampak vseeno, mogoče pa komu koristi. Danes vas bom popeljala skozi svojo jutranjo in večerno rutino nege obraza. Mogoče za začetek, da povem, da včasih se jaz ful nisem poglabljala v to, kere produkte za kožo pač uporabljam, dokler si jo nisem tok izsušila, da je postala res ful občutljiva in da vse, kar sem pač dala na kožo, da mi je tako skupaj vlekel, da mi je to povzročalo mozoljčke. Potem sem pa pred 2 leti začela uporabljati negovalno kozmetiko slovenske blagovne znamke Essentik. Vsi njihovi produkti so naravni, organski, niso testirani na živalih, skratka vse, kar jaz zagovarjam. Sem pa nad njimi tudi ful navdušena. Pa ne bi rada, da je to en tak promocijski video, ampak res jih iz srca priporočam, tako da vsi tisti, ki nikakor ne najdete produkta pač zase, ki bi ustrezal vaši koži, vam pač priporočam, da njih poskusite. Je pa tako pač, da moraš poskusiti pa enim ustreza, enim pa ne. Kolikorkoli, zdaj, ker se najprej zbudim, najprej uporabim tale cleansing gel. Imajo še enega drugačnega, jaz sem probala že vse produkte njihove, vsi so mi všeč. Ta je mogoče malo bolj nežen, je tudi za profesionalno uporabo, ampak se ga pač da dobiti pač kdorkoli, kaj želi. Skratka, danes ga ne bom uporabila, ker nimam toliko mastne kože. Načeloma ga uporabim takole po nosu, po bradi, pa tukajle malo na čelu, če vidim, da se mi tako svet koža ali pa da vidim, da je malo bolj umazana. Nanesem, malo takole umasiram noter, speram z vodo in to je to. Naslednja stvar, ki jo uporabim, je tonik. Ful lepo diši, ful zadovoljna. Noben mi nikoli ni povedal, kako pomembna stvar je tonik. To v bistvu neutralizira pH kože, jo pomiri potem, ko pač uporabite čistilno sredstvo za kožo, pa jo pač navlaži in nahrani. Dam ga, pa kar takole malo ga nakapam na roke. Pa ga kar nanesem na obraz. Ful je osvežujoč, ful lepo diši, če še nisem povedala. Tako, pol počakam, da se to malo posuši, vmes umijem zobe, delam karkoli. Tega zdaj ne bom počela. Potem, ko se posuši, pa naslednja stvar, ki jo uporabim, je tale serumček, Magic. Top zadevca. Isto dam takole 2 pumpici gor. To je fino, ki ti nahrani kožo, ki ti navlaži kožo. In nanesem na obraz. Ena stvar, ki mi jo tudi noben ni povedal nikoli, je ta, da je ful pomembno to, da si negujemo tudi pač vrat, tako da vse te produkte vam pač priporočam, da jih date tudi na vrat. Ok, še zadnja stvar, ki jo uporabim pri negi svoje kože, je tale kremica Magic. To je v bistvu, jaz uporabljam 25+, to je kremica, ki zavira staranje kože. Ampak je malo drugačna, kot vse te kreme, ki jih lahko recimo dobimo po drogerijah, zato ker je organska in deluje na malo drugačen način. Pri tistih recimo kremicah, ki jih dobiš v DM-u naprimer, večinoma vse delujejo na ta način, da jih čim kasneje začneš uporabljati, ker ti v bistvu pač pomagajo šele takrat, ko ti že imaš gubice, pa ti jo pač gladijo kožo. Te njihove kremice, Essentikove Magic, so pa naravne, organske in delujejo na drugačen način. In sicer za te je fino, da se jih začne uporabljati čim prej, zato ker te pa zavirajo staranje na ta način, da kožo spodbujajo k proizvajanju kolagena. Še nekaj, zakaj je meni ta kremica ful dober. Meni nikoli noben povedal tudi tega, da te produkti, ki jih uporabljaš pa za nego svoje kože, da je zelo pomembno tudi, da ne pridejo v stik z zrakom, z bakterijami, da so pač zapakirane v taki embalaži,
In recimo Essentik je pogruntal ta sistem, da tudi te kremice, a ne recimo, ki jih uporabljaš za obraz, ne pridejo, ker ponavadi tiste so na večina krem je na ta način, da pač daš prst, umazan prst, da jo milijonkrat odpreš, da pride fulkrat v stik z zrakom. Ta ima pa ful lušten sistem in sicer tak, da ima eno tako gumo čez in v bistvu ti po tej gumi tako povlečeš in vam pride krema. Tako da ja, eno tole ta podrs uporabim in to je še zadnja stvar, ki jo nanesem na kožo. Isto lepo umasiram. In to je načeloma to, kar se tiče moje rutine nege kože, zvečer in zjutraj. Bi pa rada še nekaj povedala, jaz nisem noben strokovnjak za nego kože. Jaz pač delim svojo izkušnjo, zato ker sem s temi produkti res zadovoljna, pa zato ker na vsake tok časa dobim kakšno spet vprašanje, kako jaz negujem svojo kožo, da nimam toliko mozolčkov, da je lepa sijoča nahranjena. Pa mogoče še to, da pri koži pa pri vseh teh stvareh zares niso pomembni toliko sam preparati. Pomembno je to pač, da res zdravo živimo, da se zdravo prehranjuješ, pa tudi, da skrbiš za svoje mentalno zdravje. Vse to se meni zdi, da se ful kaže na ven, skozi lase, skozi kožo, skozi nohte, vse se to vidi. Tako da, punce, poskrbite zase, vzamte si čas zjutraj, zvečer, razvajajte svojo kožo, mejte se rade in vsem želim en čudovit sončen dan.